Danes v Pomurskem dnevniku. Pomoč dijakov in študentov. Brezplačni hitri testi. Poraz v Mariboru. Iz našega studija. Jutri bo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V bolnišnicah po Sloveniji primanjkuje kadra, delavci odhajajo tudi zaradi preobremenjenosti. Minister za zdravje Janez Poklukar je izobraževalne zavode prosil, naj se povežejo z bolnišnicami in omogočijo dijakom in študentom zdravstvene nege, da opravljajo klinično usposabljanje v tem obdobju, ko je kriza največja. Na srednji zdravstveni in kozmetični šoli Maribor so se takoj odzvali pozivu ministra in kontaktirali Mariborski klinični center. Dijaki so že od 1. septembra na praktičnem pouku v kliničnem okolju. Smo dijaki lahko počaščeni, vse se nam zdravstveno osebje v teh časih, lahko bi rekla, tudi smili, ker so preveč preobremenjeni in bomo jim zato tudi priskočili na pomoč. Iz zdravstvenih domov so tako dijake premestili v bolnišnico, da nadomestijo manjkajoče zdravstvene delavce. In na ta način mi že od vsega začetka pomagamo zdravstvenemu osebju, na ta način, da jim odvzamemo nekaj težkega dela, ki ga imajo v teh res izrednih časih. Dijaki so brez pomisleka sprejeli to priložnost in priskočili na pomoč. Tudi mi s tem dobimo kakšne izkušnje, da se naučimo, da res pomagamo, pa da bo čim bolj hitreje premagamo koronavirus. Interes pri študentih je bil visok že v prejšnjem valu, dela pa opravljajo na različnih področjih povsod tam, kjer to dopuščajo njihove kompetence. Dela, ki jih opravljajo mlajši zdravniki, specializanti, seveda z ustreznim mentorstvom, dela, ki izvaja zdravstvena nega, pomagajo tudi v operacijskih dvoranah, pomagajo pri prevozu pacientov, transportu krvi, zdravil in ostalih pripomočkov. V Univerzitetnem kliničnem centru Maribor dijaki in študentje pomagajo tako na navadnih oddelkih, deloma pa tudi na COVID-akutnih oddelkih. A tudi ta pomoč ne bo rešila vseh kadrovskih težav. Da bi na račun dijakov in študentov lahko zapolnili deficit na teh visoko specializiranih področjih, pa je seveda iluzorno pričakovati. So pa v veliko pomoč pri zdravstveni negi. Tudi iz drugih bolnišnic po Sloveniji sporočajo, da je pri dijakih in študentih velik interes za delo. V ljubljanskem UKC-ju tako pomaga skoraj 500 študentov, v mariborskem pa okoli 100. Včeraj je potekala novinarska konferenca o aktualnem stanju glede epidemije koronavirusa, kjer so tokrat več pozornosti namenili razmeram v bolnišnicah, predvsem na oddelkih intenzivne terapije. Vodja oddelka za intenzivno terapijo na kliniki za infekcijske bolezni in vročinska stanja Matjaž Jereb je ob tem izpostavil, da še ni prepozno za cepljenje. Število okužb sunkovito narašča, vse več je bolnikov, ki zaradi dihalne odpovedi potrebujejo obravnavo, s tem pa se veča tudi pritisk na naš zdravstveni sistem. Tudi včerajšnja projekcija inštituta Jožefa Štefana glede odvijanja epidemije v naslednjih tednih ni rožnata, daleč od tega. V bolnišnicah se nam obeta več kot 1200 COVID-19 bolnikov, tega preko 250 na oddelkih za intenzivno zdravljenje. Ozko grlo bodo tako navadne, predvsem pa intenzivne postele. Večkrat sem že poudaril, da ni toliko problem v opremi, v aparatih, problem je v pomankanju ustreznega, usposobljenega kadra. Potrebno se je zavedati, še enkrat poudarjam, da rezerve tu praktično ni. Zdravstveni kader je na eni strani izčrpan, nekateri tudi žal zbolevajo, in prerazporejanje kadra iz ne-COVID dejavnosti na COVID dejavnosti, kar sicer do neke mere teče, žal ni rešitev, v nedogled to nikakor ne bo šlo in ne gre. Tudi na intenzivnih oddelkih prevladujejo necepljene osebe. Med našimi bolniki še vedno prevladujejo necepljeni posamezniki, tako na navadnih kot na intenzivnih oddelkih, s tem, da je odstotek necepljenih na navadnih oddelkih nekoliko nižji, 60% bolnikov ni cepljenih, na intenzivnih oddelkih ni cepljenih skoraj 80% posameznikov. Upam, da večina sodržavljank in sodržavljanov ve in da se danes zaveda, da so razmere glede obvladovanja epidemije dejansko kritične. Dejstvo je, da ukolikor bi imeli višjo
in boljšo precepljenost, se ne bi soočali s številkami, s katerimi se soočamo, in število bolnikov, ki bi potrebovali bolnišnično obravnavo, bi bilo po mojem trdnem prepričanju obvladljivo. Zato ponovno pozivajo vse, ki se še niso odločili, naj še enkrat razmislijo o cepljenju. Dejstvo je, da je na vseh nas in na vsakem posamezniku, da se obnašamo samozaščitno, ne glede na to, ali smo cepljeni ali ne. Pomembno je, da v zaprtih prostorih nosimo zaščitne maske, skrbimo za medsebojno razdaljo, za higieno rok in da se čim manj družimo. Tudi kar se cepljenja tiče, sicer je pozno, pa vendar le ni prepozno, zato ponovno pozivam vse, ki se še niso cepili, da to storesane na ta način učinkovito zaščitijo sebe, svojo okolico, svoje drage in ne nazadnje vplivajo tudi na širjenje virusa. Od 23. avgusta letos so hitri testi v Sloveniji, razen za redke izjeme, postali samoplačniški. Proračun Republike Slovenije sicer zagotavlja financiranje hitrih testov pri vseh izvajalcih zdravstvene dejavnosti, ki zdravstveno dejavnost opravljajo v mreži javne zdravstvene službe. To pa pomeni, da so vsi hitri testi, ki jih prebivalci opravijo v javnih zdravstvenih zavodih in pri koncesionarjih, brezplačni. Najvišja cena hitrih antigenskih testov za samotestiranje, ki so na seznamu testov za samotestiranje, za katere proračun Republike Slovenije zagotavlja povračilo stroškov, znaša 2,5 evra na test, brez davka na dodano vrednost. Kakršnokoli zaračunavanje dodatnih stroškov ob izvedeni storitvi hitrega antigenskega testa, na primer dodatnih administrativnih stroškov, stroškov izdaje QR kode, stroškov izpisa potrdila in tako naprej, je nezakonito in se tovrstno ravnanje prijavi zdravstvenemu ali tržnemu inšpektoratu. Hitri testi, opravljeni pri zasebnem izvajalcu zdravstvene dejavnosti brez koncesije, so izključno samoplačniški. V tem primeru ne izvajalec, ne naročnik testa ne moreta zahtevati povračila iz proračuna Republike Slovenije. Za hitri antigenski test je najvišja dovoljena cena 7 evrov, ukolikor gre za izvajalca v javni zdravstveni mreži, pa ta znesek pokrije Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Murskosoboški odbojkari so v soboto na srečanju z ekipo Merkur Maribor zaključili svoj niz zmag. Odbojkari Panvite Pongrada so sicer dobili prvi niz, a izgubili naslednje tri. Dvoboj so bolje odprli Sobočani, ki so povedli z 0-2, a so gostitelji odgovorili s preobratom za 5-3, po katerem je Dejan Fujs posegel po pol minute odmora. Leta je zalegla in gostje so izenačili na 5. točki. Soboški odbojkari so si priborili vodstvo le v prvem nizu, v ostalih pa so bili boljši Mariborčani. Dejan Fujs je v zadnjem nizu posegel po menjavi na mesto organizatorja igre. Urbana Drvariča je zamenjal Urban Hafner, gostje pa so se z njim na parketu nekajkrat približali na 2 zaostanka. Točke so tako ostale na Štajerskem, čeprav so srečanje v dvorani Tabor bolje pričeli Prekmurci. Mursko-soboške odbojkarje nova preizkušnja čaka že čez 10 dni, saj bodo v 8. Krogu prvenstva gostovali pri ACH Voleju. Na spletnem portalu Sobota Info danes med drugim poročajo tudi o tem, da Tanja Fajon zaradi državnozborskih volitev prihodnje leto verjetno zaključuje svoj mandat evropske poslanke. Več zanimivih vsebin o dogajanju v Pomurju pa poiščite na sobotainfo.com. Jaz pravzaprav na nek način verjetno zaključujem svoj 2,5 mandata v Evropskem parlamentu. Nameravam peljati stranko socialnih demokratov na volitve prihodnje leto. Seveda bo od rezultata in zaupanja volivk in volivcev odvisno tudi moja izvolitev, ne nazadnje v ali državni zbor, ali jaz upam, da nam bo uspelo tudi zamenjati vlado. Vse je odvisno od te politične prihodnosti, ampak pričakujem, da se bo moja karijera nadaljevala v Sloveniji in da bo posledično v Evropskem parlamentu potem zamenjal moj naslednik, naslednica. Jutri bo oblačno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 9 stopinj Celzija. Opoldne smo v Lendavi, v Murski Soboti in v Radencih namerili 9 stopinj, v Krajinskem parku Goričko pa 10 stopinj Celzija. Jutri bo v gorah in na Primorskem dokaj sončno in toplo, po nižinah v notranjosti pa bo večinoma ustrajala nizka oblačnost.
Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 2 do 4 stopinje, dnevne pa od 6 do 9 stopinj Celzija. V soboto kaže na oblačno vreme, predvsem v zahodni in južni Sloveniji bo občasno deževalo. V nedeljo bo še oblačno, ponekod bo možen rahel dež, zapihal pa bo severovzhodni veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 2 do 8 stopinj, dnevne pa od 6 do 10 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa lahko najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do jutri.